Kajs van, že doživela zvezde, bela roka kimela, okrašenje z nasmihom. Ne nisva se bala, kar imela, sve sva si dala, našla sva to, kar imela vse, kar čez noc se je zgodila. Kamini čas, ljubim me na oči, pogrej, pogrej srci in vsako leto s tabo tukaj vidim se. Tvare, ljubim me na oči, zraka pa do sonca, pa tukaj pa do konca. Čez noc se je zgodilo, vidim čati ga, poljubim me na Božič, še lepo vesel in vsako leto s tabo tukaj vidim se. Zdaj ljubim me na Božič, od mraka pa do sonca, tukaj pa do konca. Ok, tukaj imamo akorde C-dur, A-mol, D-mol, G-dur, F-dur, E-mol. In potem gre drugi refren, en ton gor, torej potem imamo refren od D, E-mol, G-dur, E-mol, D, A, D, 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 E-mol, na, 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 pa E-mol, D, A, in D. Pa ta melodija spet, ki imamo pa D, H-mol, E-mol in A-dur. Ok, zdaj če gremo od začetka pesem, v kitici imamo C-dur, igramo ritem 1-2, 1-2, lahko na to, ne skos. C-dur. Kaj sva že doživela, A-mol, zvezde, bela roka, kimela, D-mol, okrašenje z nasmehom, pa ga moj obraz. Tukaj lahko naredimo prehod. Spravi, tukaj ga držimo itak, ne? Sredinca, šesta struna, tretje polje, prazna peta, drugo polje peta in potem C. Sva se bala, kar imela, A-mol, vse sva si dala domov, našla, našla sva to, kar, in zdaj hitro menjava, gleda vsak, in zdaj E-mol, kar čez noc se je zgo, in A-mol, delo, pa F, kamin in čaj, sva to, spravi kle na F-u, 1, 2, 3, 4, G, kot se je zgodilo, in potem refren. Poljubi me na Božič, pa da mora gre srce in F. Vsako leto s tabo, tukaj pa hitro menjava, D, C, G, zdaj, pa C. Ljubi me na Božič, da mora pa do sunca, F, pa tukaj pa do konca. In zdaj C. Pa naj pridejo dnevi sivi, beli
mračni, veseli, samam se, kad ponujaš, ker to si ti. Sprav, akordi so isti kot v prvi kitici, pa pa spet isto, kar čez luk se je zgodilo. En, dva, tri, štiri. In zdaj gremo en ton više, izdoja. Poljubi me na božič, pa emol, ogrej, pogrej srce, e, pa g. Vsako leto s tabo tukaj, pa emol, vi, pa d, vi, pa a, se, zdaj, pa d, ljubi me na božič, emol, od vlaka pa do sonca, pa g, od tukaj pa do konca, naj bo, pa emol, d, a, in d, pa zdaj melodija ta, hmol, emol, pa A. In potem se še ponovi refren.